Pozdravljeni, dragi prijatelji! Če želiš dobro voditi ljudi, je potrebno najprej dobro voditi sebe in začeti delati na sebi. Vse se začne pri tebi. Dovoli si biti samo to, kdor si, in živi srečno, uspešno ter izpopolnjeno življenje. Se vidiva na delavnici Spremembe vredni 5. marca v hotelu Intercontinental, kjer se boš družil s podobnimi ljudmi kot si ti in garantiram ti, da bo to zate dan tvoje osebne rasti in hvaležnosti.